Produkcijska skupina Manga. Stopka. Pa kako je lahko tokre svinsknele v klap? Pa, ti povem jih pri prešičih. Ej, ti je fata. Pa jaz kaj tazga še nisem videl tle v te hiš, odkar sem tukaj. Čakaj, ti ne veš, a koga? Koga? Ja, da je fata zdaj po 10 letih končno šla mečko na dopust in to tja dole k svojim. Aj, ja? Hej, a je šla mogoče tle mimo kakšna mlada punca. A Zofko misliš? pa ne, ni meni do heca, krščeno, ovog matička eno uro čakam, ne se heca z mano. Mlada punca bila. Kaj te, matra, sulja, no kaj, a fato pogrešaš na kaj? ne, jaz bi bilo, bilo fino, da je ona tu. Ali ne, ja čakam, njenu nečakalicu. Kako čakalicu? Nečakalicu čakam, nečakalica bo zamenjala fatu. Zamenjala bo nečakalica fatu da čistite. Ej, Suljo, a kdo je to nečakalica? Ti pa nečakalica! Pa valjda znaš koje nečakalice, to ti je od seke čirka nečakalica. Pa nisi valjda glup, ne znaš nečakalice ste. Ej, čakaj, od sestrih čirka, ja to! Ja, pa zato ni nečakalica, to je nečakinja. Nečakinja, ja. Pa ja, to, nečakinja. Ja mislim po slovensku nečakalica, nečakinja, ja. Evo, eno uro je čakam, jer mene, veš, je fata zadužila da ja odgovaram za nju, znaš, da ona čisti, da dela kod se šika. Prvi dan je ono žiza moja na delu, majčicu, ovaj kršno matiši. Ej, Zulja. A če si pa preuzil tole odgovornost na tvoja nečakitijo, ali nečakalica, kako praviš, ja, če nam boš mogo, pa ti nam jesti čistit, ja, tajhule, pri nas klap ne bomo gledali, a ne? Ja, o, Joško, moj jarani, ja da bi Sulju uzeo metlu, hajmer, to nikako, a? Znaš kaj, ja ti lahko zavrnem pipicu. Mislim, ne tvoju pipicu, nego pipicu, take stvari. A metlu, ajmir, to ne morem, to nije za pravega človeka, za moškega, moški to ne more, to je za ženske, za babe, ajmir i metla. Veš kako, prosti, pr nas so pa, je pa to tako, da je ženska tu člok, ne sam moški, tako. No ne, Zofko, ženska je človek, apsolutno, ali, znaš kaj, muški, to je malo drugačiji človek, razumeš? Nas, muškarac, muško je čovjek, a on dela već važne stvari. A ne mesla i ajmer, je on tako ovo? Veš koga, ti mi ja že dala, kle je naoštko govoru, kle je inu ben džihac, smo ženske enakopravne, in če naoštko ko je zametlo, prije bom jaz Šmita poklicala, tako? Čak, malo zaovka, no, se ni tako hudo mislo, a ne? Dajmo še malo počakati, da prije tista njegova nečakalica. Jože, ti už pa čistih? In boš takoj začel tele kruzarce lepo pomivat, zato ga kljeli leži tak svinjak in gremo, en, dva, ti pa lepo metlo prim, tamle je začetek, tamle je konc, pa lepo vse na reči čiste, gremo. Išjoj, pa Zofko, pa ne morem jaz to. Dejmo. Pa Zofko, pa zakaj si takšna, a? Zakaj si takšna? Jaz sem Hadžipašičeva Uršula in sem prišla Aljase pomagati na manj s fate popucati. Moja tja ta fata, vse več. Tako je bilo vse izmanjeno, no. Najvažno, v glavnem, kjer tle lej ravno kosulja. Ja, no, jaz zihr nisem. Jaz ne. Ja sem Suljo, a ti Hadžipašička od vamo. Neš, a? Ođem ja, doći ja za tebe pri tebi, ono, kaj si ti? Ma kaj si to pravi?
A kak šta si? Kaj na kaj to podobno? Kaj to podobno? Dobro, menio se samo da už ti delala pridno i fino i točno te čaka menu uro. Evo, fata me zadužila, ja sam tvoj direktor, ili jasno? Tamo ti je metla, ajmer. Ha, Zovko, ma neći, ha, metli, ajmera. Zidala, evo. Urijede. Da. Ampak veš kaj, tako tom povedala. Mijana je fata rekla, da se tlelej ne smam noben me pestrt. A mene je zadužila, za tebe. Mijane, noben ne bomo za norca. Baš? Ja, veš se to, no bomo iz tebe norca delal, ampak Zovko, iz nje bomo naredili snažilko. In to vrnik snažilko. Ja, naj sem jaz snažilka. Poslušaj, naj sem, jaz sem se prišla samo pomagat fate. Kapira? Ok, vse v redu, vse to zdaj ni važen. Veš, kaj mene zanima, ne? A ti tudi tako imaš drugačke in tako fatino kri, pa to, mislim, a ti znala z kakšnega kofeta kaj pošlogat? A? A te tako čudno zgledam, a kaj? Naj to zamijane, to zvone te stare tijate. Mislim, koga se to prav, kako to govori? Ne, pa kako lahko govoriš? Zdaj, te bom pa povedala suje. Ti rajš una dva tuja muljca od zadaj, urihtaj, mjane pa čist premjere prste. Vaš? Ej, ti, smrkl te malo, umir se malo. Ti pa tudi tiho bode. Ti greš lahko kele od zadaj, un šnops popet do konca, do kraja, da boš mrde nehal škilt, kaj ga imaš škorne skritega. Vse vajmo. Ej, Uršulo, pa nemoj tako, on je starejši človek. Ja, bi malo spoštovanja. Evo, uzmi, zami, ajmer. Evo, metla, idi, čisti. Saj naj nobenega problema, saj bom šla. Samo, jaz sem slišala, tam naj sem se z ono tablont prej, mu dajla, veš? Da, Ingi, znam. Ona v glavnem. Da tle le kralj dajla, on samo. Znam go. Rejs, ne? Dela, kaj? Prime malo. Zakaj? Ješčem an autogram. Ti pa ko krčeš. Vrede, ali bok? Uršilo! Pa nemoj tako, pa fata me zadužila, ej! Medla, ajme! Ej, pa me zadužila, me ne moj tako! Punca je 100% jasnovidna, a? Pa 100%! Več! Jaz tudi nisem vedel za tele flašal. Kaj? Če se slučajno malo urežem, pa... Ali pa probritil, ali pa... Pa kaj še? Malo za zdravje, ali ne? Ali pa... Ti opraskaš. Samo smiran in frane prizopti v klapi nič krit to ne ostane Kurbenhaus alles inkluziv Mr. Smith Izidor in Luka Jože Ingrid fata stara kljuka Kukulele ne pro tebe to ni zamučenika pravica išče se kot igla sricenika si kapaj tu kitazga ako ču pije Račune plača Bello, bellissimo Tu pod mizo velik znar obrača In tu je slaven Dobre stanovanja Kdo koga ljubi Kdo se komu klanja Tebe dober dan Tebe dober dan Tebe dober dan Simpo je pa malo boljše Tja, gospod Mr. Smith Ej, Uršulo, pa nemoj tako, tako, prvo, kako se lahko govorila tako sa starejšim človekom? To je to, evo ti ajmer, metla,
čisti. Ajde, ajde. Dosta više, a? Julio, pa kaj se tako sekiraš, no? Sebom bo pucala. Daj, a jebo. Prvo ti mi ja ne povajde, kaj je un lej samo kralj dajla. Samo, pa, samo. Še? Evo, tamo mu je 100, mi za tamo on dela. Samo ga zdaj ni. E, ako prijde on, ma bo prišao ti njega, hop, pa ga prašaj za taj autogram. Eto, dobre. Evo, metla, ajme, ajde. Se vidimo, ajde. Dobro, čisti, čisti, ej, evo. Samo, reci ti meni, a kako si ti vedla za onu flašu? Ja, ko ku, fata me povajdala, ne? A. Sve skuš sam u tele firme govorino. Dobro. Ajde, čikica, zdravo. Ajde, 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 čisti. Ej, a nijesam ti ja čika, sam pogled kakva si. Sramota. Malka je pršo. Oh! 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 Jezus, kaj sem naredila? Naj sem zanalašč, vaš? Ej, kva ti kaj delaš? Kdo si ti? Jaz sem Hadži Pašičeva Uršula. A. S fata se je žlahtama, pa sem prišla na mes. Sem lej Dajlat, ki je šla na dopust. Super, super, Živjo. Si prav. Ti si ta mala snažilka, a? Daj sem snažilka. Dej, lot se dela, ker vidiš, kakšen mes je tukaj, no? Ja se bom, no, se vidim. Samo, prvo sem te mislila najkaj prosa, če lahko tako, no. An autogram sem mislila, lahko. A da. Pa ne me zezate, valjda ne misliš resno. Ne, saj to naj za mjane, hokej, to je za mojo sjastrco, je mlaj od mjane. A ja, za sestrca, pa dej, imaš kaj zapisat? Mam, sem že vse pripravila. Evo ga, tako lepo piše. Sestrca, a? Okay. A, koliko je pa stara? 8 let. Je bila, ja. Super. Se vajš, mjane je tu drugač brez veze, doš vajdu. Ja, se vem. Ja. Ok, glej, zdaj se pa lot dela, jaz pa grem tudi delat, ne? A veš, tale kuli bom pa vzel krabo. Lahko vsej, ne rabim več. Too much. Tako utrganga bitja, pa še ne. Uršula, a? Ja, Jesus Christ. Jezus! Kako sem pa jaz, da je butas tu izpala? Sem prav ta prava kura. Kakuš? Moram merkat, kaj govorim, pa dajlam. Moram malo popraviti vtis. Tebe dober dan, tebe dober dan. V glavnem, in uletim jaz v Tiffany in on je imel isti tak trakec v krok, si moraš misliti? Je biti babe, je biti babe. Ej, Joža, pusti babe, daj šlops. A veste, fanta, da je tata nova od fate, ta smrkal, bo tukaj jasno viden, da mi je še tista edina skrivena mest, ki sem jebo za flašo najdla. Pa dobro, veste, da ga imam sem za zdravje, pa tako pred prehlado, a ne? Prehlado? Ja. Mene tudi gliza neka grobi. Izi, tebe graf samo Lenova, res. Pejmo rajš v studio, pa posnemo to, no? Ma čakaj, time out. Ja. Ja, da to je flašo, pa je spita. Jaz se tudi pretaknem, gor več. Tudi za prehladne, za nobeno stvar. Moško, no. Pa bom pomrl, pa bo Zofka še videla. Še žal ji bo. Si ni tako bo, Joško, no. Je. Živjo, Luka. Živjo, Uršula, od fate. Aha. Ja. To si ti, ko bo je šlogaš. O. Ti, dober olov. On je drugač easy.
Sam niti ni tako izi, kot je zdaj že malo brklan. Kaj zdaj, gremo delati ali ne gremo? No, daj počakaj malo. Samo da prvo vidim, kako muziko ta mala posluša. Mujo? Tako. Čakaj, klele. Klele, play. Izi! Ej, ali gremo snemati? Pejmo mi raš snemati, zim. Kaj pa to posluša? Počakaj! Se me čisto zapela. Daj sem tu. Ves, kaj to malo pospravila. Jaz sem prišla fata zamajnat, k se žlahtamo, veš. Uršla, hači pašičeva drgač, veš. Aha, aha, se pravi čistaš. No, kar čisti, vse je svinsk. Ja, grem. Ja, pa tudi, no, če biš kaj lačna ali pa kaj, imam nek sendvič od prejšnjega tedna, tako da ti ga lahko posodam. Veš, kaj te bom zdajlej povajdala? Mm? Jaz ba jela v sendvič, naj problema. Samo... Čakaj. A se naj, smo me dvaj že nekaj mamuj dajle. Manca. Boga svet, samure, se tu ti. Pojedjo. Leona manca, no, z konca vasi, z one hiše, no, manca z one hiše, ko so otroce s kuram spale, s kakušmo, no, ne, ne. Ženska, ti nekaj sanjaš, mislim, jaz tebe ne poznam, sorry. Se dovolj, da jaz tebe poznam. In to dobro, ko bo ti vajla, kako se ti v šula pa gnoja smrdajla. Meni se zdi, da ti imaš vročino, malo se ti blede. V redu bo. Poslušaj, mala, če boš komu kaj pisala, če boš karkoli zinila, boš prišla z mano v velik konflikt in tega ti ne priporočam. Preveč sem v življenju garala, da bi mi ti tole uničila, se razumeva. Jaz sebe ne poznam, v življenju te nisem videla, ti mene tudi ne. Zbrisala sem ti spomina, za me ne obstaješ. Zdaj se pa povajdala, ja. Čakaj, samo lahko tako naredimo, veš. Des, ranko kvorčeš, te sploh naj sem nakolj poznala. Ampak, če mi jaz imat kakšno korist od tega. No, Zin. Ma boš nekaj pomagala, prav? Ja, kaj, Zin? Ma res te bo zdajlo tako neumno malo, ampak veš on samo, kralj. On je mjane, kako bo rekla, tako lajp, veš. Ampak mi sploh ne vrajta. Nič, prav nič. Ja, to pa se mi zdi, če kar normalno, no, poglej se malo. Samo na kame težet. Vajš, bom šla predspovedat. Čakaj. Ubajte se govori, da sem jaz jasno vidna. Sicer ne vem, kako je do tega sploh prišlo, ampak tole lej bom zdaj jaz poščano izkoristila. Vajš. Ja, ampak kaj imam jaz pri tem, no? Sploh pa se, samo se pali name, sorry. Rajs! No prav, veš kaj, če se pa samo na tjabe pali, ma grem pa prav pred spovarja, da se štale dama. Čak. Ne bi te otročila, povej, kako naj ti pomagam, okej? Okay? No, tako je že boljše. Plan. Ko boš ti prišla kelelej v un bife. Klapa, ja. Bom jaz tjabe nekaj rjakla, ti boš pa tu naredila. Vrede? Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Porka Špinčič, pa kje je ta Ana? Se tudi snemat ne moramo brez nje, razumeš? Jaz pojma nima, kje je Ana, ne vem pa tudi kje je tole ta mala od fate. Pa kje se potika, le kakšno je? Ti, sam poslušaj, ta ta mala od fate, ona čez taka kvena mešta fata, ste videli? Mislim, je vsaj tok, jasno vidna, če ni še bolj. Je pogruntela, kje Jože šnop skriva odzad? Ja. Pa tudi je rekla in da mava mi dva otroke odzadi, ne? Res da? Grozan. Veš, kaj meni to BV? Kaj? Kakšen BMW? Mak, BV, brez veze, razumeš, to je ena navadna najstnica, ki je šla mene je šla fehtat za avtogram, razumeš, mala je pliknena malo, mislim, ne pa, da je jasnovitka. Jasnovitka.
pa daj, živ što sam nervozan, prosim te. Ej, pa daj, daj, pa začni čistit, prosim te. Drugač bom ja odgovarjal kod Smita direktore, kod Fatime, prosim lepo. Mijana, naj treba nač samom popucat. Ko zmeram najdem kakšnega dobrega človeka, ki mi pomaga. Ajde, ajde, daj. Da mala ljubica nese ti v tvar delat, da bo tole kdo spucal na mest tebe. Daj, začni. Ovaš, de bo. Če češ te še povajem k dubotu. Joj, daj, ja, povej, daj pošlogi, le ti da ves kaj je gofeli, pa notri maj pošlogi, lepo te prosim, ker jaz sem že prav abstinenša tako krizo, ker ni fatiš dolg. Ne, prosim, dolg. Pa čusno. Sem te že povajdala, da tu najzamljane, da je tu za ta stare, razumeš? Jaz tu dajlam bolj moderno. Pazi zdaj. Uršlo, ne, moj, ne, ne, spet, no. Uršlo. Ej, pa prosim te, pa neko. Pa daj za što govorim. Ej, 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 rečite, ba, uršlo. Ne. Pa s nami to, že. Kuriš, jaz večer. Večkrat, ja. Jo, čakaj. A to je bilo pol prej, kaj si ti povedala pol, kako pa kaj. Jo, daj povej, kdo bo da mi ste je pospravljal. O, daj povej, no. Daj, samo še malo počakaj. Na majst Mjane bo Dajlov. Čakaj. Dajlala, Amanda. Obajka, Amanda, pa ne more ona, ej, Amanda, pa to bi jaz, ja bi prej prijel za metnu, ja bi prijel, Amanda bi, pa ne bi ona, a je Amanda. Zopi, pojti len en Martini, pa hitr, da se mi mudi, prav? Martini. Se vemo, da se ti mudi, da sam čakaj, veš kaj, Uršula te bore najprej. Nekaj vprašati, ne, ali je vrško. Daj, zdaj, najde. Veš kaj? Mjane se danes prav neč ne ljubite, lej bajte pospravljati, pa sem te mislila prosit, če bi ti za Mjane to naredila. Se bo še enkrat, kaj se pa zamediš, se vaj. Je pa kakšno glasbero željo tudi. Še enkrat. In kaj pa, kde imam glasbero željo, ja? Tam, ko sem jaz doma, se lajpe pesme, poje, veš, in Ana, pa jaz sem, ko se najdeš na eni kmetiji, tam na konc pajlja. Ko znaš, je tako lajpa iz srca, se tako poje, veš, ja. V redu, v redu, ne bomo zdaj v glasbi, ne? Se se spomala, ne? Veste, kaj sem nekaj razmišljal? Ljudje božji, jaz sem čist zakrnela. A ja? Jaz imam skos en tak intelektualen delo. Čist nič ne migam, tako malo migam. Res je, čez da nekaj naredim, se mi zdi, da te gibi pa pobiranje, to bi šlo. Dej mi tajme. Ma, zakaj pa ne, a veš? Grem se malo razmigati. Ćao! Ej, Amanda. Brava žena. Jaz, ješ Amanda puca? Tako zgledam. Sobranku, malo faca, a ne? Grem jaz razložiti, kako se pomajta. Ajde, ajde. Dajmo že, ja moram v Maribor za 10 minut. Jože, šta je pa res od vraga, kurban hav, sada si vzil. Če, koga pa če bi mi vsi tako mačka drobil malo pomigat, ne? Veš kaj, Ingrid, z možgani se tako ne da migat, tako da nič bat. Kaj? Pa, če bi se dala z možgani migati, bi jaz tako migal, da bi sklece delala, da? Pa evo, Zofka, slišala, kaj je rekla? Ja. E, vidiš, takšna stvar, moški, to je čovjek, ne bi rekao, to reče žena, a čovjek ne, to ti raznika, čovjek i žena. Tebe dobar dan, tebe dobar dan, tebe dobar dan. Amanda, Amandica, pa kako si lahko padla na tak nivo? Mislim, una ta mala od fate pa res nekaj spešel, veš? Samo jaz res ne vem, zakaj ti težiš. Mislim, jaz sem itak mislila predlagati Smitu, da bi vas kolektiv tako letelovadil.
me meni pač ne razumejo najbolj sodobnega načina kultiviranja delovnega kolektiva, ja? Kakšnega kultiviranja? A si slišala kdaj za Kitajce? Tam vsi telovadijo med šihtom. A je takšnega kultiviranja? Veš, kak drugačna šata ima doma, pa moto kultivator, ne? No, Ingrid, jaz te itak, razumeš, ne bi nikoli pustila v lajfu, da bi ti delala to, kar delam jaz. Ker to delajo sam posebni ljudje. Kar lahko greš naprej, izvoli. Kako to misliš posebni ljudje? Ja, seveda, Ingrid. Zdaj v pisarnah itak delajo vsi, razumeš? Tako lečiščenje je parato in tak luksus. To je dosti, kot če bi šel na golf. Kaj lahko sem očkolo probam? Ni šans. Samo malo, no. In kaj bo pol jaz počela? Pa da mačka, no čez malo. No, v redu. Naj ti bo, ne, ampak ne smeš nekaj, dokler ne končaš. Zmena, no. Ti, Amanda, ti kaj pa to, da bi cel kolektiv delal? Samo, če te vleče kar naprej. Zdravo, stari. Kaj delaš? Kaj delam? Malcam pa cajtek berem. A te lahko nekaj vprašam? Mm. Ti, katero muziko ti najraš poslušaš? Veš kaj, tako, vse pomalem. Kaj jaz imam tle le eno, pa če še dam mule malo zaposlušati, če češ, no. Eno, mislim, dej, če že hočeš, pa dej. Dej mi ga, da vidim. Evo, poslušaj. Čakaj, da pa žgem. Le, kaj si ne... Spet se mi s to muško, spet se mi, le, kaj si naredila, le, kaj si naredila? Trapa, zmešana. Le, da mi zdo se jogurt šprica. Kva je to za eno dretje, tam le vadimo? Amanda, pride sem. Spet sem najkaj zesrala. Oj, se sem vedla, no. Poslušaj, jaz bi sama te najkaj ne povajdala tako, da se bo čist presral. Ampak moram jaz faca izpast. Vajš? Ej, stara, ampak to, da bi ti faca izpadla, je še kar nemogoče, no. Sorry. Arras. No, v redu, kakor češ. Bom pa vsem v bajte povajdala, da se skuram spala. Kaj kušna, vej? Ingrid! Koga? Nač, samo me zanima, daj boš končala, ker jaz bi rada nadaljevala, prosim. Nekaj lahko še malo. O, te, ne ti bo. Sti zmešena, kaj bi ti potno, se ti bom pomagala. Poglej, samo se najbolj v lajfu boji tega, da bi se na kogarkoli vezu. A ja, kaj, kaj brat Ljedek pa fraj ostal, ali kaj? Tako, ja, kaj pak? No, vendar se je na podomače povajdala. Najboljš bi bilo, če ti napoveš Samotu, da mu bo Ana kupila zaročne prstane. Kjera ona? Ma, tle je le ena, dela več in se obeša nanga, ampak hvala Bogu, oni sploh našljivi. Čak, prid sem, ti bom jaz vse razložila, prid. Ajde. Inge, kaj pa delaš? Veš, če nam je smoto kultivatorja. Koga je tako gled? Ne, si kar svojega nabav, če bi ga rada imela, si ga zelo da. E, jaz kaj samo ta videla. Jana, skrijete šo, pa te že isku. Veš kaj, Sven, mečken, Luška, darilče kupila. Sam ga moram še zavit, pa se moram nekam skrit. Bom šla kar v podrebnikovo pisarno. Koga pa? A ti pokažem? Jo. To so lepi manšeti, gumi, gumbki. Zlati. Zofi! Zofi!
Se ma kje sta te dva, no? Pa se sploh ne moramo normalno vadati, no. Se vas. Uršula, kje pa ti te cunce kupuješ pa to? Na Blajko? Mhm. Nikje, v second hande, ne? Kod nja Blajko. Jaz ne bi v second handu kupoval nikoli, ker nikoli ne veš, a veš, kdo ima to pred tabo, ne? Lahko fašiš kakšne bohe pa uši pa tako gulazen. Ja, ba. Te, možno nje, kaj? Ko pa jaz jim narobe? Pa uši pa to pa je vredi, ne? Prvo kot prvo jih dobi zastojn, futrat jih ni treba, pa še čohajo te, tak da prav paše. V bistvu sem ti hotel vprašati, ti si tako jasnovidna drugača, ne? Pa sem mislil, če bi mi lahko pogledala za ljubezen, da veš, če kaj kaže. Veš kaj, Luka, meni se zdi brez veze, da Uršula, a veš, govori zate, če pa je samo toliko bolj zanimivo, mogoče bi lahko zanj kaj povedala. No, se, jaz sem mislil to v bistvu, a veš, samo pa jaz pa ljubezen, če se kaj vidi, a veš, tako skupaj kaj. Ljudje, halo, a lahko gremo delat? Dej, samo, no, počak malo, ona ti lahko pove vse, kar se tiče tvojega ljubezenskega lajfa. Ha, meni je to BV. Počakaj, mirkaj zdaj. Boš ti že videl. Takole lej. Pogruntala sem, da bo Ana samota dala zaročna rinka. Veš kaj, to je meni BV, mislim. Ej, ti sploh ne poznaš Ane. Pa rajš, kdo pa je ona? Ej, samči, če pa ona ne pozna Ane, pol je pa še to bolj čuden, da je vse to uganila, a veš? Lukči, meni je to, mislim, jaz ne verjamem to. Ej, a tle si, a vriješ ma z mano, imam nekaj zate. Anči, veš kaj, cel dan te že čakamo, dej, moramo začeti vadati, no dej, prosim, ali gremo vadati, prosim, dej. Ne, se lahko počakamo, ne? Se lahko počakajo, pa jedno. Ne, delo ne sme čakati, absolutno ne sme čakati, dej, prosim, ali lahko, glej, te imamo tekst po vse. Pismo, kaži. Ja, pa nimaš ti svojega teksta, zakaj moram zmeri jesti imeti tekst, pa zakaj mi moraš v naročju sedeti, če imava tekst, pa tako? Kaj si tako znerviran? Pa se nisem znerviran, no, pa nisem znerviran, dej prosim, put, mislim, joj. Ej, Amanda, a nama daš 5 minut pauze, da ga malo razveselim? Da, no? Seveda, se smo ljudje. Pet, greva. A, pet. Okej, pauzo rabim, ampak moram biti sam. Zato, ker se moram poglobiti vase, ker moram pogledati vase, ker moram imeti eno tako introspekcijo v zvezi svojo vlogo, ker... Viš kaj, meni se zdi, da tle je zelo površinsko delo. Ajde, tak nikoli še bomo naredili. Dajmo na pivo, pa basta. Ajde, ti z nami. Pa zakaj, pa samo je šukeno. A bojiš, Marga. Ti, Ana, kaj si bom pa pripravila za presenečenje? A, nekaj tazga, kar ni za vsadka. Ma, te povej, no, vse namigen. Dobro, nekaj zlatka. Kaj je mala res pogruntala? Samo, kaj je s tabo, a? Ma, ne vem, razumeš? A veš, se meni je to BV, kar tale jasnovidka te mala napoveduje, ampak ne vem, takole se vezati, a veš, pol pa poroka, pa pol je pa vse šlus, pa fertik, pa ne vem. Se, jaz te samo čist razumem, mislim, takole se vezati na koga no sploh, pa na Ano, lepo te prosim. No, se, jaz imam Ano čist rad, ne, ampak, veš, jaz sem skor prepričan, da sva za skupi, skor. Samo skor se ni še nikoli zajce ujel, veš. Ja, no, sej, jaz bi se vezil z Anči, bi se, ampak, a veš, jaz sem še toliko mlad, ne? A veš, pol pa, če kakšna bejba pride zraven. Ja, sej, zelo pametno razmišljaš, veš, sa mene zanima, kaj boš ti rekel. Ja, če ji rečem ne, pol sem jo zihr zgubil. Ampak, če pa ji rečeš ja,
Je tole tvoja zadnja šansa? Če rečeš ja, te čakajo družinska kosila z njenimi starši. Večna zvestoba. Take stvari. Zdaj je šansa, da začutiš še zadnji krat slast samskega življenja. In tukaj ni nobene proste ženske, razen mene in one male čestilke, ki pa se z mano ne more primerjati. Kam greš pa včas, izi jo. A lahko prosim, gremo takoj delat, ker če ne se bo izi napil in ne bomo nič posneli, no? Vse smo ga že izvadili. Kdo ga je izvadil? Ampak, a si ti prav videl, da so bili zlati? Seveda so bili, sem jih je Ana prav skup pokazala. Ti, ampak, pa res ne, že tista le biološka ura, tako neki tiktaka pa to. Pa ja, ne, malo je pa še na oni poroki prejšnji teden, ki je šopak ujela, ne? Normalno, da se je ženska pa še bolj zalubila, kot bi se mogla vsem. Ja, ampak vse one, da vas tako in tako za skupaj, se to itak vsi vejo, ne? Aj, Uršula, zamašijo se veci, pa me Smit upozorijo, mora podhitno, razumiješ? Podhitno, da se ono šepi, daj, prosim te, idi. Sem te že povajdala, da bo Amanda na me smjane popucala. Ma neče Amanda na veci, 100%, daj, ajdi. Vajš, da bo. Boš videl, garantirano, ti sem pa ide, ke, pa je povajde, da se danes vklapa jej kakuši ajmoht. Pa kaj ti jaz vem, kaj so to kakuši? Pa da je že vse ja. Ajmoht. Ajde, dobro, da probamo učijo, a neče ona na vec, je 100%. Pa ide, boš videl. O, majko, pa... To je pa prav fajn, veš, se res razmegaš, Amanda, vera, čist prav. Mene že prav vroče. A veš, to je tista tehnika, tista, kaj je sužo pri reku, ne, a vidiš? Zdaj, veš? Ana, jaz sem v totalni frki, jaz moram... Ne, sam iz torbice vzamem, tako ti bom dala, kaj? Lulat me tišči. Dej, veš kaj, pet v klapo, pa me tam počaki. Ne, v klapi je vedno toliko ljudi, to je pa taka malo intimna zadeva. Ne, pa ne morava, gledaj, kakšen mes je tukaj, gledaj, kako svinjajo ljudje. Dej, veš kaj, pet v klapo, pa me tam počaki, pol greva pa mi dva nekam v dvoje, čist sama. Res? Ja. Je pa snemanje imamo. Kamera se je pokvarila. Kamera se je pokvarila. A res, pa imamo pa cel popovdne zase. Ja, cel popovdne lahko delava karčva. No, dej. Super. Čak, se je tam tle počakala, se je v redu. Ne, pet v klapo, pa me tam počaki, jaz pa grem lulat, pa pridem po tebe, pol pa greva. A prez pršo. Prez bom pršo. Res bom, tako, sam se veš, lulat. Porka Špinčič, sam še par trenutkov samskega življenja, pa pa adio, šlus, poroka. Moram najti eno žensko, pa magar sam, da jo povoham, da zavoham to mlado mes... Hej, Amanda! Pet mal sem, lisička moja, prid mal bliži, sam tako, da te mal povoham, sam tako, da te mal začutim. Pa to smrdi. Drek. Školjka zamašena. Ti, a je to tudi kakšna kitajska fora, ali kaj? To pa je zen budizem z Japonske. Jesus Christ. Moram eno žensko dobiti. Jo voljo una dona. O,
Uršula! Stara! Pet sem mal bliže. Pet. Se ti z mjane malo norce delaš, ali kaj? Zakaj? Dej, prid k stričku samo tu, naroče ti bom nekaj pokazal. Pet. Ja, znaš, de. Se nja bo vsaj len tu je stjagno, so normalen. Jaz sem te najkaj pa še polakovali. Zdaj le ni cajt za govort, za povedat. Ej, Uršula, si ti kdaj stala zraven takšnega carja, ki ti je samo kral, a? Uršula od fate. O, Uršula, jaz sem pa Ana, živa. Živa. Se si malo podobna, veš. Ne, da. Ja, ja. A s kaj samo te videla? Ja, ja. Učeš v studiju. Grinke, čau. Ajde, živa. Samo! Je šla. Za las je šlo. Ej, Uršula, Uršula, Ljubica, ti si genijalna, si. Kako smo je pa... Au, dobro. Slušaj. Ja. Jaz sem te prišla pa vajda, da jaz najsem jasnovidna. Najsem. Ono z Ano pa prstane sem se vse skup zmiselna. Razumeš? Se pravi, ona nima prstano zame. V glavnem sem pa nekaj drugega slišala. Ha, super, Uršula. Ti si tok fejst baba, res si fejst baba, mislim. Oh, kako si me razvečila? Samo. Oh, Anči, a ti lahko predstavim, tole je Uršula. Ona je od fate nečakinja, pa je... Sva se že spoznale, ja. Aha, no, to je bila Uršula. Čau, Uršula. Ti se me izogibaš, a ne? Jest. Ne. Zakaj, kako misliš? Nač, pusa zdaj to. Ne se lepo vsed, pa zapri oči. Anči, zakaj bi zaprl oči? Kaj, a se bojiš, da te bom z nožem zabodla v hrbet, ali kaj? Ne. No, zamiš oči, no, dej. A me ne boš zabodla? Ne. Ok. Mižiš? Mhm. Zdaj jih podpri. Mhm. Zakaj ne? Daj no samo. Joj. Spri, no. Kaka lepa mašenca. Dej, no, samo odpri. Uglej, kakšen selotep. Ja, no, tako je lep. Odpri. A veš, da zbiram selotepe, pa mi jih je prav škoda trgat. Lepo še en tacga, še tudi nimam. Uglej, trije selotepi, to se redko zgodi, veš? Dej, samo, no. Čakaj, Glej, to je pa tale. Pa... Dej, samo. Čak, no. Se bom. Manšetni gumbi. Anči, to sme pa tako pozitivno presenetla, pa ti si kakšna beba, si ti pesel, da te vzgleda. Bravo, bravo, ne, ne, ne. To je bil sam aperitivček. Jaz imam nekaj še dost lepšega v torbici zate. Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Anči, a ni bilo že za en dan veliko preveč dobrega? Ah, se že najla. Kvalitetenega, dajmo to predstaviti na kakšno drugo leto. A ne. Ne, samo to je bilo tako, najprej zrežiram prav. Najprej to, zdaj pa še to. Glej, veš? Na pol. Prstani. Aha. Je pa vesel. Se lepi. Posluš, ta je ta mala čvata, pa huda, veš? Je zdaj tam le uganila, da je Ana kupila za ročen prsten samo tu.
Aja, ti pa ne pa ta repiki še kdaj reče, da je kaj tako BV, mislim, brez veze. Ja, ja. Pravijo, da kri ni voda, so rekli včasih. Samo veš, kako sem jaz pomislila, ne? Ona ono musko posluša tako, po slušalkah, ker če bi jo mi poslušali, mislim, da bi bili tudi čisto vidni. Ja, ja pa ja, da bi bile, ja. Malo sutra. Čaki. Mogoče pa. Ej, ampak to je za probaci, kaj nas pa košta? Sam še košta, če probamo, se res. Dobro. Res, da nas neče košta, ampak to je prav trapast. Ej. Lekaj jo spet varglo. Ja. Kaj je, Suljo? Zato, ko jaz grem zdaj domov. Kako greš domov? Pa se nišče neš pospravila? Ja. Se res, že čist cel, da sem jaz delam. Srjakla, rečeš. Ja, lej, kaček ti reš, te tvoje dole musko pa dok lele malo na pult odložila, pa sam mejčkan pač metlo prijela, pa malo pometla, ne? Ne pokoj. Ajdi, dobro. Ja. Samo tako, da se en malo razmigam, ajdi. Ti, posluš pa, kaj imaš ti tokle noter? Muska, ne? Kako to mi mečkano vidimo? Na kame se uniči. Zdaj naj kaj zavideti. Kaseta, se že videla, kaseta už. Ja, se vem, da je kaseta, ne? Sem mislila, a lahko mi to tako malo dobimo za prijet, mislim, za pogledat pa tako, ne? Ja. Ja. Ne moram. Ja, vzama, na mamo, vajte. Ja. Mjana pa povajde, kaj lahko se letim. Veš koga, kar tam ne v kamero, pa tam najprej malo pomet, ne? Ja, pa gledaj, da na vaš otrok zbudila. Ja. Gledaj, bom prejc nazaj. Najzdravo pomajtati. Sploh najzdravo nič dajati. Bo res, rajši, čim prej, za vsak slučaj, domov sklizelna. Nekaj sem naredila. Sam najkaj me pa najjasno. Si tu samo tam, a sem jaz slučajno mi ratalo? A rajš najkaj tlelej? Jasno vidno pa to. A ne vajem. Veš, kako te pa vajem? Ajdi bok. Zofka, a nisi rekla, pa nas pa tule košta? Res, ti si rekla, da nas nas ne košta, če probamo. Še cel? Ha, tuče. Zvuka. Odklepa. Kje bajka? Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan.
tebi dober dan, tebi dober dan. E li po moški rekao to kad si ti rekao, razumeš? Pa to su traparije. Zato? Traparije se reče. Svilozof. Pa ne bi čovjek to rekao, to ako samo ženska reče, ne mora čovjek. Reče, kaj si mislio? Pa rekao to da miga možganima. Dže, vidio neko miga možganima. No miga se rukama i ovim stvarima. Čak, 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 jes nisam se miga. Jes nisam tko dobi u tem, bolj prinesena. Sulja, da. Kako si rekao to čovjek, žena, kaj to? Kažna razlika. Ja, kažna razlika, kako? Pa razlika je to da ženska je čovjek, mislim je čovjek ovako u tehničnom smislu. Ja. Ha, ha, a moški je ono čovjek, razumiješ, narodno, čovjek, čovjek sa obrazom. Čovjek, evo ga, ljudina, pa, čovjek ti, pa ne, ha, ha. A ja, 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 ja. Ti si ženska, ženskica čak više. U tehničnom smislu. Da, ti si riba. Ja sam ljudina. Čak čulio, zez, zez. A ti je bolj za tehniko? Gledi ženske, to pa, da. Zopi. Ma za kaj pa ne, a već. Grem se malo razmigat. Ćao! Ej, Amanda! Brava žena! Jes, Amanda puca? Tko zgleda? Sa Branku, malo faca. A ne? Grem jes razložet kako se pomajta. Ajde, ajde. Dajmo, že ja moram u Maribor za 10 minut. Kaže, šta je Paris od vraga, kurban haus, a nas inkluziv. Čak, koga pa će bi mi usit kumač, kad rabil malo pomigat, ne? Viš kaj, Ingrid, z možgani se tako ne da migat, tako da neč bat. Kaj? Koga će bi se dalo z možgani migat, bi jaz tako migal, da bi skrece delala, ne? Pa evo, Zofka, slišala kaj je rekla? Ja. E, vidiš, takšna stvar, moški, to je čovjek, ne bi rekao, to reče žena, a čovjek ne, to ti raznika čovjek i žena. Tebi dobar dan, tebi dobar dan, tebi dobar dan. Amanda, Amandica, pa kako si lahko padla na tak nivo? Mislim, una ta mala od fate pa res neki special, veš? Samar, se res ne vem, zakaj ti težiš. Mislim, jaz sem itak mislila predlagati Smitu, da bi vas kolektiv takole telovadil. Amanda, pa da se ne umakam, ali bi še reda mim. Jaz se takoj lahko umakne, meni pač ne razumejo najbolj sodobnega načina kultiviranja delovnega kolektiva, ja? Kakšnega kultiviranja? A si slišala kdaj za Kitajce? Tam vsi telovadijo med šihtom. A je takšnega kultiviranja? Veš, kak drugačna šata ima doma, pa mota kultivator, ne? No, Ingrid, jaz teb itak, razumeš, ne bi nikoli pustila v lajfu, da bi ti delala to, kar delam jaz. Ker to delajo sam posebni ljudje. Kar lahko greš naprej, izvoli. Kako to misliš posebni ljudje? Ja, seveda, Ingrid. Zdaj v pisarnah itak delajo vsi, razumeš? Tako lečiščenje je parato in tak luksus. To je dosti, kot če bi šel na golf. Kaj lahko sem očkolo probam? Ni šans. Samo malo, no. In kaj bo pol jaz počela? Pa daj mačka, no čist malo. No, kar čisti, vse je svinsk. Ja, grem. Ja, pa tudi, no, če boš kaj lačna ali pa kaj, imam nek sendvič od prejšnjega tedna, tako da ti ga lahko posodam. Veš, kaj te bom zdaj lej povajdala? Jaz bo jela v sendvič, naj problema. Samo... Čakaj, ali se naj smo ima dvaj, že nekaj mamuj dajle? Manca. Boga sveca, more se tu ti. Poljedjo. Leona manca, no, z konca vasi, z one hiše, no. Manca z one hiše, ko so otroce skoram spale, s kakušmo, no, ne? Z
Ženska, ti neki sanjaš, mislim, jaz tebe ne poznam, sorry. Se dovolj, da jaz tebe poznam. In to dobro, ko bo ti vala, kako se ti v šula pa gnoja smrdajala. Paž, meni se zdi, da ti imaš vročino, malo se ti blede. V redu bo. Poslušaj, mala, če boš komu kaj pisala, če boš karkoli zinila, boš prišla z mano v velik konflikt in tega ti ne priporočam. Preveč sem v življenju garala, da bi mi ti tole uničila, se razumeva. Jaz sebe ne poznam, v življenju te nisem videla, ti mene tudi ne, zbrisala sem ti spomina. Za me ne obstaješ. Zdaj se pa povajdala, ja. Čakaj. Samo lahko tako naredimo, veš. Des, Ranko kvarčeš, se sploh naj sem nakolj poznala. Ampak, če mi jaz imat kakšno korist od tega. No, Zin. Mo boš najkaj pomagala, prav? Ja, kaj, Zin? Ma res je te bil zdaj lo, tako neumno malo, ampak veš on samo, kralj. Ne. On je mjane, kako bo rekla, tako lajp, veš. Ampak mi sploh ne bo rajta. Nič, prav nič. Ja, to pa se mi zdi, če kar normalno, no, poglej se malo. Samo na kame težet. Vajš, bom šla predspovedat. Čakaj. Ubajte se govori, da sem jaz jasno vidna. Sicer ne vem, kako je do tega sploh prišlo, ampak tole lej bom zdaj jaz poščano izkoristila. Vajš. Ja, ampak kaj imam jaz pri tem, no? Sploh pa se, samo se pali name, sorry. Rajs. No prav, vajš kaj, če se pa samo na tjabe pali, ma grem pa prav pred spovarja, da se štale dama. Čak. Ne bi te tročila, povej, kako naj ti pomagam, okej? Okay? No, tako je že boljše. Plan. Ko boš ti prišla kelelej v un bife. Klapa, ja. Bom jaz tjabe nekaj rjakla, ti boš pa tu naredi. To je dosti, kot če bi šel na golf. Kaj lahko se močkolo probam? Ni šans. Samo malo, no. In kaj bom pol jaz počela? Pa daj mačka, no čist malo. No, v redu. Naj ti bo, ne, ampak ne smeš neka, dokler ne končaš. Z mena, no. Ti, Amanda. Ti, kaj pa to, da bi cel kolektiv delal? Samo, če te vleče, kar naprej. Zdravo, stari. Kaj dajlaš? Kaj dajlam? Malcam pa cajtek berem. A te lahko najkaj vprašam? Ti, katero muziko ti najraž poslušaš? Veš kaj, tako, vse pomalo. Kaj jaz imam tle lej eno, pa če še dam mule malo zaposlušati, če češ, no. Eno, mislim, lej, če že hočeš, pa dej. Dej mi ga, da vidim. Evo, poslušaj. Čakaj, da pa želim. Viš prižgala. Ej, kaj si ne? Spet se mi s to muško, spet se mi, le kaj si naredila, le kaj si naredila? Trapa, zmešana. Le kaj mi s to se jogo čuprica. Kva je to za eno dretje, tamle vadimo? Amanda, pride sem, spet sem najkaj zesrala. Oj, se sem vedla, no. Poslušaj, jaz bi sama te najkaj ne povajdala tako, da se bo čist presral, ampak moram jaz faca izpast. Vajš? Ej, stara, ampak to, da bi ti faca izpadla, je še kar nemogoče, no. Sorry. Rajs. No, v redu, kakor češ. Bom pa vsem v bajte povajdala, da se skuram spala. Kaj kušno, vaj? Ingrid! Koga? A nič, nič, sam me zanima, daj boš končala, ker jaz bi rada nadaljevala, prosim. Nekaj lahko še malo. Okej, ne ti bo. Ti zmešena, kaj bi ti bodno, se ti bom pomagala, pogledaj. Samo se najbolj v lajfu boji tega, da bi se na kogarkoli vezu. A ja, kaj, kaj brat Ljedek pa fraj ostal, kaj? Tako, ja, kaj pak? No, vendar se je na po domače povajdala. No.
Najboljš bi bilo, če ti napoveš Samotu, da mu bo Ana kupila zaročne prstane. Kjer ona? Ma, tle je le ena, dela več in se obeša na njega, ampak hvala Bogu, oni sploh ne šljivi. Čak, pricem, ti bom jaz... Pej tu klapo, pa me tam počaki. Ne, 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 v klapi je vedno toliko ljudi, to je pa taka mal intimna zadeva. Ne, pa ne morava kle, glej, kakšen mes je tukaj, glej, kako svinjajo ljudje. Dej, veš kaj, pej ti v klapo, pa me tam počaki, pol greva pa mi dva nekam v dvoje, čist sama. Ha? Res? Ja. Je pa snemanje imamo. Kamera se je pokvarila. Kamera se je pokvarila? Ja, kamera se je pokvarila. A res, pa imamo pa cel popovdne zase. Ja, cel popovdne lahko delava kar čva, no? Dej. Super. Čak, se tam tle počakala, se v redu. Ne, ne, pej ti v klapo. Pet v klapo, pa me tam počaki, jaz pa grem lulat, pa pridem po tebe, pol pa greva. A prez pršo? Prez bom pršo. Res bom, tako, sam se veš, ja. Lulat. Porka Špinčič. Sam še par trenutkov samskega življenja, po pa adio, šlus poroka. Moram najti eno žensko, pa magar sam, da jo povoham, da zavoham to mlado mes... Hej, Amanda! Pet mal sem, lisička moja, prid mal bliži, sam tok, da te mal povoham. Sam tako, da te mal začutim. Pa to smrdi. Drek. Školjka zamašena. Ti, a je to tudi kakšna kitajska fora, ali kaj? To pa je zen budizem z Japonske. Jesus Christ. Moram eno žensko dobiti. Jo voljo una dona. O, Uršula. Stara. Pet sem mal bliže. Pet. Se ti z mjane malo norce delaš, ali kaj? Zakaj? Dej, prid. Stričku samo tu naroče ti bom nekaj pokazal. Pej. Ja, znaš, de. Se nja bo vsaj len tu je stjagno, so normalen. Jaz sem te najkaj pa še polakovali. Zdaj le ni cajt za govort, za povedat. Ej, Uršula, si ti kdaj stala zraven takšnega carja, kaj ti je samo kral, ha? Pecam. Ne, ne grem. Pecam. Neka. Kdo je tvoj šef, Uršula? Kdo je tvoj šef? Samo! Dej, please, ne jih poveda, da sem tle. Samo! Pecam. Samo! Živa, kdo spa ti? Uršula, od fate. Uršula, jaz sem pa Ana, živa. Živa. Se si malo podobna, veš. Ej, Amanda, a nama daš 5 minut pauze, da ga malo razveselim? Ne, no? Seveda, se smo ljudje. Pet greva. A, pet. Okej, pauzo rabim, ampak moram biti sam. Zato, ker se moram poglobiti vase, ker moram pogledati vase, ker moram imeti eno tako introspekcijo v zvezi svojo vlogo, ker... Viš kaj, meni se zdi, da tle je zelo površinsko delo. Ajde, tak niko nič ne bomo naredili. Gremo na pivo pa basta. Ajde, ti z nami. Pa zakaj, pa samo ješ v keno. A pa ješ malo. Ti, Ana, kaj si bom pa pripravila za presenečenje? A, neki tazga, kar ni za vsadka. No, te povej, no, vse namigen. Dobro, neki zlatka. Kaj je mala res pogruntala? Samo, kaj je s tabo, a? Ma ne vem, razumeš? A veš, se meni je to BV, kar tale jasno vidi, kaj te mala napoveduje, ampak ne vem, takole se vezat, a veš, pol pa poroka, pa pol je pa vse šlus, pa fertik, pa ne vem. Se jaz te samo čist razumem, sem takole se vezat na koga no sploh, pa na Ano, lepo te prosim. No, se jaz imam Ano čist rad, ne, ampak veš, jaz sem skor prepričan, da sva za skupi, skor. Samo skor se ni še nikoli zajce ujel, veš. Ja, no, sej, jaz bi se vezal z Anči, bi se, ampak, a veš, jaz sem še toliko mlad, ne?
A veš pa, če kakšna bejba pride zraven. Ja, sej. Zelo pametno razmišljaš, veš. Sa mene zanima, kaj boš ti rekel. Ja. Če ji rečem ne, pol sem jo zihr zgubil. Ampak, če pa ji rečeš ja, je tole tvoja zadnja šansa? Če ji rečeš ja, te čakajo družinska kosila z njenimi starši. Večna zvestoba. Take stvari. Zdaj je šansa, da začutiš še zadnji krat slast samskega življenja. In tukaj ni nobene proste ženske, razen mene in one male čestilke, ki pa se z mano ne more primerjati. Kam greš pa včas, izi jo. A lahko prosim gremo takoj delat, ker če ne se bo izi napil in ne bomo nič posneli, no? Vse smo ga že izvadili. Take stvari. Zdaj je šansa, da začutiš še zadnji krat slast samskega življenja. In tukaj ni nobene proste ženske, razen mene in one male čestilke, ki pa se z mano ne more primerjati. Kam greš pa včas, izi jo. A lahko prosim gremo takoj delat, ker če ne se bo izi napil in ne bomo nič posneli, no? Vse smo ga že izvadili. Kdo ga je izvadil? Ti, Ingrid, ampak, a si ti prav mislila, da so bili zlati? Seveda so bili, sem jih je Ana prav skup pokazala. Ti, ampak, pa res ne, že tista le biološka ura, tako neki tiktaka pa to. Pa ja, ne, malo je pa še na oni poroki prejšnji teden, ki je šopak ujela, ne? Normalno, da se je ženska pa še bolj zalubila, kot bi se mogla vsem. Ja, ampak vse one vas tako in tako za skupaj, se to itak vsi vejo, ne? Aj, Uršula, zamašijo se veci, pa me Smit upozorijo, mora podhitno, razumiješ? Podhitno, da se ono šepi, daj, prosim te, idi. Sem te že povajdala, da bo Amanda na maj smjane popucala. Ma neče Amanda na veci, 100%, daj, ajdi. Vajš, da bo. Boš videl, garantirano, ti sem pa ide, ke, pa je povajde, da se danes uklapa jej kakuši almoht. Pa kaj ti jaz vem, kaj so to kakuši? Pa da je že vse ja. Almoht. Ajde, dobro, da probamo učijo, a neče ona na WC 100%. Pa ide, boš videl. O, majko, pa. To je pa prav fajn, veš, se res razmega, še manj ne vera, čist prav. Čekaj. Mene je že prav vroče. A veš, to je tista tehnika, tista, kaj je sudjo pri reku, ne, a vidiš? Veš. Ana, jaz sem v totalni frki. Ne, moram... ne, sami storbice vzamem, tako ti bom dala, kaj? Lulat me tišči. Dej, veš kaj, pej tu klapo, pa me tam počaki. Ne, v klapi vidno toliko ljudi, to je pa taka malo intimna. A mejčkan pač metlo prijela, pa maj pometla, ne? Ne pokva. Ajdi, dobro. Ja. Samo tako, da se ven malo razmigam, ajdi. Kaj imaš ti to, kaj noter? Muska, ne? Kako to mi je mečkano vidimo? Na kame se uniče. Zdaj naj kaj zavidet? Kaseta, si že videla, kaseta už. Ja, se vem pri kaseta, ne? Sam sem mislila, a lahko mi to tako malo dobimo za prijet, mislim, za pogledat pa tako, ne? Ja. Ja. Ne morem.
telefonu. Ja, vzama. Na mama, vajte. Mjana pa povajde, kaj lahko se letim. Veš koga, kar tam ne v kamero, pa je pa tam najprej malo pomet, ne? Ja. Pa glede na vaš otrok zbudila. Ja, ja, ja. Glede, bom prec nazaj. Pa naj zdravo pomajtati. Zdok naj zdravo nič dajle. To res, rajši, čim praj, za vsak slučaj, ga mu sklizelna. Ne pa še naredila. Sam najka me pa najjasno. Ti tu samo tam, a sem jaz slučajno mi ratalo? A rajs najkaj tlelej? Jasno vidno pa to. Ma ne vajem. Veš, kako te pa vajem? Ajdi bok. Zofka, a nisi rekla, pa nas pa tule košta? Ne, jaz ti si rekla, da nas nas ne košta, če probamo. Take stvari. Zdaj je šansa, da začutiš še zadnji krat slast samskega življenja. In tukaj ni nobene proste ženske, razen mene in one male čestilke, ki pa se z mano ne more primerjati. Kam biliš pa včas, izi jo. A lahko prosim gremo takoj delat, ker če ne se bo izi napil in ne bomo nič posneli, no? Vse smo ga že izvadili. Kdo ga je izvadil? Seveda so bili, sem jih Jana prav pa skup pokazala. Ti, ampak, pa res ne, že tista le biološka ura, tako neki tiktaka pa to. Pa Jana, pa da pa še na oni poroki prejšen tena, ki je šopak ujela, ne? Normalno, da se je ženska pa še bolj zalubila, kot bi se mogla vsem. Ja, ampak vse one, da vas tako in tako za skupaj, se to itak vsi vejo, ne? Aj, Uršula! Zamašijo se veci, pa me Smit upozorijo, mora podhitno, razumiješ? Podhitno, da se ono šepi, daj, prosim te, idi. Sem te že povajdala, da bo Amanda na maj smjane pokucala. Ma neče Amanda na veci, 100%, daj, ajdi. Vajš, da bo. Boš videl, garantirano, ti sem pa ide, ke, pa je povajde, da se danes vklapa jej kakuši ajmoht. Pa kaj ti jaz vem, kaj so to kakuši? Pa da je že vse ajmoht. Ja, ajte, dobro, da probamo učijo, a neče ona na veci je 100%. Pa da boš. O, majko, pa. To je pa prav fajn, veš, da se res razmega, še manj ne vela, čist prav. Mene je že prav vroče. A veš, to je tista tehnika, tista, ki je sudjo prirekla, ne, a vidiš?
zate, veš. Ana, jaz sem v totalni frki. Ne, moram... ne, sami torbice vzamem, tako ne, ti pomagala, kaj? Lula me tišči. Dej, veš kaj, pej tu klapo, pa me tam počaki. Ne, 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 v klapi vedno toliko ljudi, to je pa taka mal intimna zadeva. In to dobro, ko bo te vala, kako se ti v šula pa gnoja smrdajala. Paš, meni se zdi, da ti imaš vročino, malo se ti blede. V redu bo. Poslušaj, mala, če boš komu kaj pisala, če boš karkoli zinila, boš prišla z mano v velik konflikt in tega ti ne priporočam. Preveč sem v življenju garala, da bi mi ti tole uničila, se razumeva. Jaz sebe ne poznam, v življenju te nisem videla, ti mene tudi ne. Zbrisala sem ti spomina, za me ne obstaješ. Zdaj se pa povajdala, ja. Čakaj. Samo lahko tako naredimo, veš. Des, ranko kvaročeš, te sploh naj sem nakol poznala. Ampak, če mi jaz imat kakšno korist od tega. No, Zin. Mo boš nekaj pomagala, prav? Ja, kaj, Zin? Ma res te bo zdaj lo, tako neumno malo, ampak veš on samo, kralj. On je mjane, kako bo rekla, tako lajp, veš. Ampak mi sploh ne bo rajta. Nič, prav nič. Ja, to pa se mi zdi, če kar normalno, no, poglej se malo. Samo na kame težet. Vajš, bom šla predspovedat. Čakaj. Ubajte se govori, da sem jaz jasno vidna. Sicer ne vem, kako je do tega sploh prišlo, ampak tole lej bom zdaj jaz poščano izkoristila. Vajš. Ja, ampak kaj imam jaz pri tem, no? Sploh pa se, samo se pali name, sorry. Rajs. No prav, veš kaj, če se pa samo na tjabe pali, ma grem pa prav pred spovarja, da se štale dama. Čak. Ne bi te otročila, povej, kako naj ti pomagam, okej? Okay? No, tako je že boljše. Plan. Ko boš ti prišla kelelej v un bife. Klapa, ja. Bom jaz tjabe nekaj rjakla, ti boš pa to naredila. Vrede? Špinčič, pa kje je ta Ana? Se tudi snemat ne moramo brez nje, razumeš? Jaz pojma nema, kje je Ana, ne vem pa tudi kje je tunata mala odfate. Pa kje se potika, le kakšno je? Ti, sam poslušaj, tata mala odfate, ona čez taka krena mešta fata, ste videli? Mislim, je vsaj tok, jaz no vidna, če ni še bolj. Je pogruntela, kje Jože šnop skriva odzad? Ne. Pa tudi je rekla in da mama mi dva otroke odzadi, ne? Res da? Grozan. Veš kaj, meni je to BV. Kaj? Kaj šen BMW? Ma, BV, brez veze, razumeš? To je ena navadna najstnica, ki je šla mene. Pa kaj ti jaz vem, kaj so to kakuši? Pa ne, že vse. Ja, ajde, dobro, da probamo uči, a neče ona na WC 100%. Pajde, boš. O, majko, pa. To je pa prav fajn, veš, se res razmega, še malo ne vera, čez prav. Mene je že prav vroče. A veš, to je tista tehnika, tista, kaj je sudjo prirekla, ne, a vidiš? Zdaj, veš. Ana, jaz sem v totalni frki, jaz moram... Ne, sam iz torbice vzamem, tako ti pomagala, kaj? Lulat me tišči. Dej, veš kaj, pej tu klapo, pa me tam počaki. Ne, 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 v klapi vedno toliko ljudi, to je pa taka mal intimna zadeva. Ne, pa ne morava, glej, kakšen mes je tukaj, glej, kako svinjajo ljudje. Dej, veš kaj, pej ti v klapo, pa me tam počaki, pol greva pa mi dva nekam v dvoje, čist sama. Res? Ja. Je pa snemanje imamo. Kamera se je pokvarila. Kamera se je pokvarila? Ja, kamera se je pokvarila. A res, pa imamo pa cel popovdne zase. Ja, cel popovdne lahko delava kar čva, no? Dej. Super. Čak, sedem tle počakala, se v redu. Ne, ne, pej ti v klapo, pej ti v klapo, pa me tam počaki, jaz pa grem lulat, pa pridem po tebe, pol pa greva. A prez pršel? Prez bom pršel. Res bom, tako, sam se veš, lulat.
Sam še par trenutkov samskega življenja, pa pa adio, šlus, poroka. Moram najti eno žensko, pa magar sam, da jo povoham, da zavoham to mladom... Hej, Amanda! Pet mal sem, lisička moja, prid mal bliži, sam tok, da te mal povoham. Sam tako, da te mal začutim. Pa to smrdi. Drek. Školjka zamašena. Ti, a je to tudi kakšna kitajska fora ali kaj? To pa je zen budizem z Japonske. Jesus Christ. Moram eno žensko dobiti. Jo voljo una dona. O, Uršula. Stara. Pet sem mal bliže. Pet. Se ti zmjane malo norce delaš ali kaj? Zakaj, dej, prid k stričku sam. Imaš ti svojega teksta, zakaj moram zmeri jesti imeti tekst, pa zakaj mi moraš v naročju sedeti, če imala tekst, pa tako? Kaj ti je? Kaj si tako znerviran? Pa se nisem znerviran, no, pa nisem znerviran, dej, prosim, put, mislim, joj. Ej, Amanda, a nama daš 5 minut pauze, da ga malo razveselim? Ne? Seveda, se smo ljudje. Pet greva. A, ted. Okej, pauzo rabim, ampak moram biti sam. Zato, ker se moram poglobiti vase, ker moram pogledati vase, ker moram imeti eno tako introspekcijo v zvezi svojo vlogo, ker... Viš kaj, meni se zdi, da tle je zelo površinsko delo. Ajde, tak ti goli še naredili. Gremo na pivo, pa basta. Ajde, ti z nami. Pa zakaj, pa samo je šukeno. A bojiš, manj. Ti, Ana, kaj si bom pa pripravila za presenečenje? A, neki tazga, kar ni za vsadka. No, da je povena, vse nam njega. Dobro, neki zlatka. Kaj je mala res pogruntala? Samo, kaj je s tabo, a? Ma ne vem, razumeš? A veš, se meni je to BV, kar tale jasnovidka te mala napoveduje, ampak ne vem, takole se vezati, a veš, pol pa poroka, pa pol je pa vse šlus, pa fertik. Se jaz te samo čist razumem, mislim, takole se vezati na koga, no sploh pa na Ano, lepo te prosim. No, se jaz imam Ano čist rad, ne, ampak veš, jaz sem skor prepričan, da sva za skupi, skor. Samo skor se ni še nikoli zajca ujel, veš? Ja, na, sej, jaz bi se vezil, Zanči, bi se, ampak... A veš, jaz sem še toliko mlad, ne? A veš, pol pa, če kakšna bejba pride zraven. Ja, sej, zelo pametno razmišljaš, veš, sa mene zanima, kaj boš ti rekel. Ja, če ji rečem ne, pol sem jo zihr zgubil. Ampak, če pa ji rečeš ja, je tole tvoja zadnja šansa? Če ji rečeš ja, te čakajo družinska kosila z njenimi starši. Večna zvestoba. Take stvari. Zdaj je šansa, da začutiš še zadnji krat slast samskega življenja. In tukaj ni nobene proste ženske, razen mene in one male čestilke, ki pa se z mano ne more primerjati. Tam. Sprino. Kaka lepa mašenca. Dej, no, samo odpri. Glej, kakšen selotep. Ja, no, tako je lep. Odpri. A veš, da zbiram selotepe, pa mi jih je prav škoda trgat. Lepo še en tacga, še tudi nimam. Glej, 3 selotepi, to se redko zgodi, veš? Dej, samo, no. Čakaj, Glej, to je pa tale. Pa... Dej, samo. Čak, se bom. Manšetni gumbi. Anči, to sme pa tako pozitivno presenetla, pa ti si kakšna beba, si ti pencel, da te vzgleda. Bravo, bravo, ne, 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 ne
To je bil sam aperitivček. Jaz imam nekaj še dost lepšega v torbici zate. TV dober dan, TV dober dan, TV dober dan. Anči, a ni bilo že za en dan veliko preveč dobrega? Ah, se že najdla. Kvalitetenega. Dajmo to predstaviti na kakšno drugo leto. A ne, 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 samo to je bilo tako najprej. Zrežiram prav. Najprej to, zdaj pa še to. Glej, vidiš? Na pol. Prstani. Aha. Je pa vesel. Se lepi. Posluš, ta je ta mala čpata, pa huda, veš? Kaj? Je zdaj tam uganila, da je Ana kupila za ročen prsten samo tu. A ja? Ti pa ne pa ta lepiki še kdaj reče, da je kaj tako BV, mislim, brez veze, ja? Ja, ja. Pravijo, da kri ni voda, so rekli včasih. Ej, mu veš, kako sem jaz pomislila, ne? Ona ono musko posluša tako, po slušalkah, ker če bi jo mi poslušali, mislim, da bi bili tudi čisto vidni. Ja, ja pa ja, da bi bile, ja, malo sutra. Čaki, čaki, čaki. Mogoče pa. Ej, ampak to je za probaci, kaj nas pa košta? Sam še košta, če probamo, se res. Dobro. Res, da nas neče košta, ampak to je prav trapast. Ja, sem... Ej.